Bi vas šokiralo, če bi izvedeli, da ima Rusija načrte za napad na Poljsko? Ne bi vas. Na tej točki smo že vajeni sveta v vojni in vse neumnosti, ki pridejo zraven. Kar je danes edinstveno, pa je to, da imamo zdaj bolj natančne podrobnosti o tem, kaj Rusija načrtuje in kdaj bi lahko Kremelj izdal ukaz. In ta je res nekaj posebnega. To je, kako naj to vljudno povem, drzna strategija, namenjena destabilizaciji Ukrajine, v ozadju pa je neka zanimiva logika. Torej, v današnjem videu želim obravnavati 5 stvari. Najprej bom raziskal vir obveščevalnega poročila kot uvod v preostale špekulacije, ki sledijo. Nato bom predstavil sočne podrobnosti o tem, kaj natančno poročilo pravi o grožnji, ter dodal nekaj komentarjev o tem, ali bi vse skupaj sploh lahko delovalo. Četrtič bom preučil teorijo zarote, da so to v resnici Združene države Amerike, ki Poljski nastavljajo past, da bi spodletela. In na koncu bomo raziskali, zakaj bi Rusija to morda poskušala storiti prav zdaj. Začnimo pa pri viru poročila. In ostanite z mano, ker igramo igro pokvarjenega telefona. Domnevno so ameriške obveščevalne službe zbrale začetne dokaze. Moram poudariti, da so Združene države že prej vedele, da se Rusija pripravlja na napad na Ukrajino, čeprav so različni skeptični zavezniki zavračali resnost grožnje Putina. Na neki točki se je zdelo, kot da Združene države praktično berejo elektronsko pošto Kremlja in ni razloga misliti, da bi se to v zadnjih nekaj letih spremenilo. Združene države so nato te informacije posredovale predsedniku Poljske. Nekdo iz njegovega ožjega kroga, domnevno tisti, ki je bil seznanjen s pogovorom, je nato to informacijo posredoval znani poljski novičarski spletni strani. Novica je nato postala še bolj odmevna v angleško govorečem svetu, ko je njena sestrska platforma The Telegraph objavila članek na to temo. Imejte to v mislih za kasneje, vendar splošna ideja o ruskem načrtu proti Poljski ni nič novega. Poljski zunanji minister, pa tudi predsednik vlade Donald Tusk, že nekaj časa govorita podobne stvari. Razlika je v tem, da imamo več podrobnosti o tej temi. Ali vsaj nekateri izmed nas imamo več podrobnosti o tej temi. Tukaj lahko vidite, da je zgodba prišla v medije, ki so nagnjeni na levo, vendar se ni razširila veliko dlje. Poleg tega so bile pomembne razlike v načinu predstavljanja poročila. Spet nekaj, kar si velja zapomniti za kasneje. Desno usmerjeni viri so grožnjo interpretirali kot večjo skrb, medtem ko so levo usmerjeni mediji poudarjali, da še ni bilo potrditve, da Rusija namerava grožnjo uresničiti. Kako vse to vem? Zato se lahko zahvalim današnjemu sponzorju, ki se vrača, Ground News. Z Ground News lahko odpravite svoje slepe pege z njihovo zelo primerno imenovano funkcijo Blind Spot, ki izpostavlja zgodbe, o katerih poroča nesorazmerno ena stran političnega spektra. Priporočam, da vkropite gumb Prikaži mednarodne slepe pege, da se bolje osredotočite na zgodbe, ki me verjetno bolj zanimajo. In če obiščete Groundbit News poševnica Lines on Maps ali skenirate QR kodo na vašem zaslonu, lahko prihranite izjemnih 40% pri paketu Vantage, ki vam omogoča dostop do vseh teh informacij in še več. Zato se še enkrat zahvaljujem Ground News za sponzorstvo današnjega videa. S tem lahko preidemo k temu, s čim točno Rusija morda grozi ali pa sploh ne. To ni načrt za obsežen napad, kot so mnogi na spletu domnevali. Namig, prosim preberite članke in ne špekulirajte samo o tem, na kaj namigujejo naslovi. Namesto tega ima Rusija v mislih nekakšno nekonvencionalno operacijo. Najverjetnejši scenarij je, da bi nekaj dronov zašlo s poti in vstopilo v poljski zračni prostor, kot da je to nova in izvirna ideja. Potem, videti je, kot da so droni strmoglavili v elektrarno ali kakšno drugo kritično infrastrukturo. Kakšno nesrečno naključje, ki ga nihče ni mogel predvideti. Še bolj nenavadna možnost, ki je bila omenjena, je, da bi se helikopter izgubil, prečkal poljsko ozemlje, nato pa bi prišlo še več Rusov, da bi rešili posadko. Tretja in še bolj skrajna možnost je dejanski hibridni napad, pri katerem bi ruske kopenske sile vstopile na Poljsko prek Kaliningrada ali Belorusije, v slednjem primeru morda skupaj z beloruskimi silami. Ker je to nekaj, kar bo očitno Lukašenko odobril, kljub temu, da je gledal Ukrajino in Putinu rekel, da to odločno zavrača.
Predvidevam, da zato, ker je NATO mehkejša tarča. Preden grem še globje, vas moram opozoriti, da je veliko tega, kar sledi, videti kot strategija naravnosti iz priročnika Škrata. Pa začnimo. Vojaška kriza nato povzroči politično krizo znotraj NATO. Združene države pritiskajo na Poljsko, naj ne odgovori vojaško. Zavezništvo utrpi udarec, v Bruslju pride do nadaljne razkroja in tako naprej, pomoč Ukrajini se zmanjša. Počakaj, sem rekel Ukrajina. Kaž? Ja, stvar je v tem, da ne moreš kar tako preskočiti, kako Rusija pride do konca s to noro strategijo. In hej, morda je nekaj na tem. Poljska in Ukrajina sta sredi diplomatskega spora glede Stepana Bandere, ukrajinskega nacionalista iz časa druge svetovne vojne, ki je sodeloval z nacistično Nemčijo, da bi osvobodil Ukrajino izpod Sovjetske zveze, vendar si je na koncu končal v nemškem koncentracijskem taborišču. Mali nasvet. Ne povezujte se z nacisti. Kakorkoli, nočem se tukaj preveč zapletati, ampak Zelenski je nedavno odobril enoto specialnih sil, poimenovano po Banderejevem gibanju. V nekaterih nacionalističnih krogih Ukrajine ostaja priljubljena osebnost zaradi svojega slovesa borca za svobodo, saj veliko ljudi v nekdanji Sovjetski zvezi resnično sovraži, kar je Sovjetska zveza storila njihovim nekdanjim državam. In zdaj, ko so spet države, se ne želijo vrniti nazaj. Toda Bandera gibanje je zagrešilo tudi vojne zločine nad poljsko manjšino, pri čemer je bilo ubitih med 50 in 100 tisoč ljudi. Tako ljudje v Varšavi na vse skupaj ne gledajo ravno naklonjeno. Tako da lahko razumem, kako bi lahko rusko vmešavanje tukaj spodbudilo nacionaliste na Poljskem, da bi si želeli popolnoma opustiti Ukrajino. Potem to povzroči še dodatne pretresljaje za preostanek zavezništva in Rusija dobi, kar si želi. Ali pa morda Kremelj išče pretirano reakcijo na nekonvencionalno operacijo. Da vas spomnim na pogosto temo na tem kanalu, Putin bi si res želel mobilizirati več sil v Ukrajino. A tega ne more storiti, ker v državi ni politične sprejemljivosti za to. Tako se helikopterski pilot izgubi, tisti nerazumni hujskači vojne na Poljskem pa ubijajo 5 nedolžnih ruskih vojakov. In tako, za konec, prosim podprite mojo vojno v Ukrajini, kajti ne pozabite, tam se v resnici borimo proti NATO. To je res edini način, da Rusija napreduje s strategijo helikopterjev. Razen če ne izvede operacije pod lažno zastavo in ubije lastne ruske vojake. V nasprotnem primeru ruski piloti helikopterjev izpadejo še bolj nesposobni. In zagotovo obstaja možnost, da to povzroči politična nesoglasja v Bruslju glede odziva, kar bi lahko še bolj razklalo zavezništvo. Ali pa bi to lahko, veste, preprosto povzročilo sprožitev 5. člena in Severnoatlantski svet bi lahko odločil, da je najboljši način za obnovitev varnosti na območju Severnega Atlantika ta, da Ukrajini napišejo prazen ček. To je dobra iztočnica za našo naslednjo točko o tem, da gre za veliko zaroto. Ni nobene resnične grožnje. In Združene države so te informacije razkrile, Poljski v imenu Rusije. Da bi prepričali odločevalce v Varšavi, da je za Poljsko bolje, če vsa svoja obrambna sredstva nameni za domačo obrambo in ne za Ukrajino. Prebudite se, ovce. No, to razčistimo takoj. Baltsko varnostno osebje je potrdilo resničnost grožnje. Baltske države pa so izjemno osredotočene na to, da Rusijo zadržijo znotraj njenih meja. Medtem je obveščevalno poročilo vsebovalo opozorilo, da je namen napada prisiliti evropske države, da prekinejo pomoč Ukrajini. Torej, po tej teoriji zarote, Rusija Združenim državam sporoča, naj izzovejo Poljsko, da prekine pomoč Ukrajini, tako da Poljski povedo, da Rusija poskuša doseči, da Poljska prekine to pomoč. V redu. Potem je tu še povezana teorija zarote, ki je povezana s tem, kako bodo Združene države prisilile Poljsko, da dovoli ruskim vojakom, da brezglavo divjajo čez mejo. Kako si sploh kdo predstavlja, da deluje veriga poveljevanja Poljske? Da vidijo, kako ruske enote prečkajo mejo, nato pa pokličejo Belo hišo in prosijo za dovoljenje za napad. Ne, tako to ne deluje. To se zdi, v najboljšem primeru, neka sovjetska fantazija o tem, kako ima CIA v rokah vse, niti za vse članice NATO.
Namesto da bi bila zveza politična organizacija, ki po nekem čudežu občasno uspe doseči soglasje glede nekaterih pomembnih politik. Če že kaj, se sliši, kot da so Združene države delile obveščevalne podatke, da bi pomagale vnaprej pripraviti odločen odziv, da zveza ne bi bila presenečena, ko se to zgodi. In če kdo misli, da so Združene države skušale pritiskati na Poljsko, naj tukaj popusti, in poljski politiki o tem niso znoreli v medijih, potem ta oseba ne pozna poljske politike. Resnica je, da večina vsakodnevnega notranjega delovanja NATO ostaja enaka kot pred nekaj leti. Tukaj je nekaj nedavnih fotografij ameriškega osebja, ki sodeluje z zavezniki NATO med letno vajo Baltics Operations. Pomembno je razlikovati med tem, da Združene države želijo prevzeti podporno vlogo v Evropi, in tem, da Združene države opuščajo evropsko varnost. Spremembe v NATO v zadnjih 2 letih so bile povezane z drugim, in to je politika, ki se bo nadaljevala ne glede na to, kdo bo nasledil Trumpa. Prav tako je vredno omeniti, da je bila ameriška obveščevalna skupnost vedno bolj naklonjena Ukrajini kot predsednik. Tako bi bilo res precej velika zarota, če bi izvršna veja oblasti Poljski posredovala lažne informacije, nihče v ameriški obveščevalni skupnosti pa o teh lažeh ne bi rekel niti besede. Za konec pa se na kratko pogovorimo o času domnevnega vdora na Poljsko. Mislim, da je mamljivo pogledati na trenutno situacijo in zaključiti, da Rusija hitro izgublja sposobnost, da bi na ta način prisilila NATO. Taktična prednost Rusije je v proizvodnji in uporabi dronov. Če bi se Kremelj odločil, da jutri opusti Ukrajino in nenadoma preusmeri celotno zalogo dronov na NATO, bi zavezniške države čakalo dolgo obdobje hudih težav. To pa se spreminja, saj program LCIX zavezniškega poveljstva za transformacijo začenja preizkušati operacije za boj proti dronom. Vidite lahko, da tukaj obstaja določeno okno priložnosti za Rusijo. Ali zdaj spravite te drone noter, ali pa sprejmite dejstvo, da bo kasneje to veliko težje. V praksi to ni tako dobra ideja. LCIX ima dolgo uvajalno obdobje, prvi krog aktivnosti pa je potekal aprila. Tukaj ni nenadnega porasta moči, kjer bi se Rusija soočila z neposrednim zaprtjem omenjenega okna priložnosti. Prehod se bo namreč zgodil skozi daljše obdobje, kjer bo morala Rusija počasi sprejeti, da se vzhodno krilo NATO bolje zna braniti. Pravzaprav je vredno poudariti, da LCIX deluje kot protiutež prihodnjemu premiku moči, ki se bo zgodil. Ko bo Rusija zamrznila vojno v Ukrajini, bo Kremelj takoj prerazporedil vire na mejo z NATO-om. To povzroči porast moči, razen če ga NATO lahko ublaži s svojo protiutežjo. Ne pozabite, preventivna vojna ni edini način za obvladovanje stranskih učinkov premika moči. Lahko se preprosto odločite, da boste ohranjali tempo v nasprotni smeri. Mislim, da je najboljša razlaga za trenutni časovni okvir ta, da stvari v Ukrajini ne potekajo najbolje. Ali, natančneje, stvari ne potekajo najbolje v Rusiji, kjer je bencin vse težje najti. Ni potrebe po nepremišljenih, tveganih strategijah z negativnimi pričakovanimi izidi, kadar gre vse dobro za vas. Vratarja potegneš iz gola le, ko zaostajaš in si pripravljen tvegati, da izenačiš. Kljub temu je najbolje, da ne zamenjujemo poročila o morebitnem napadu na Poljsko z napadom na Poljsko, ki se je že zgodil. Rusija si lahko tukaj še premisli. Celo objava samega poročila bi lahko vplivala na nekatera mnenja v Moskvi. Morda je bolje, da možnost, ki jo Kremelj omenja, razumemo kot spodbuden znak glede tega, kam po mnenju Kremlja utegne iti vojna v naslednjih nekaj mesecih. A nihče od nas še ni tam. Torej, kakšne so naše ključne ugotovitve za danes? Obstaja poročilo, verjetno pristnega izvora, da Kremelj načrtuje nekonvencionalni napad na Poljsko. Končni cilj Kremlja je okrepiti vojna prizadevanja v Ukrajini. Vendar je, kako naj bi do tega prišlo, v najboljšem primera nejasno. Vsaj ta razlaga je bolj verjetna kot ideja, da je vse to ena velika ameriška zarota. Najbolje je, da ta časovni okvir razumemo kot odraz dogajanja na bojišču v Ukrajini, ne pa o tem, kaj počnejo države NATO. Še enkrat hvala Ground News za sponzorstvo današnjega videa. Lahko obiščete ground.news pošiljnica Lines on Maps ali skenirate QR kodo na zaslonu,
da si zagotovite izjemnih 40% popusta na paket Vantage. Če še niste spremljali, sem v zadnjem tednu veliko časa posvetil objavljanju na svojem drugem kanalu. Oglejte si nekaj klasičnih vsebin o geopolitiki na tistem kanalu. Če vam je bil današnji video všeč, ga prosim všečkajte, delite in se naročite na kanal. Pa se vidimo jutri. Skrbite zase.